Živijo, zelo me veseli, da si z menoj pri zame, najbolj takem prestižnem bogodvojčku. Ne pozabi sicer, da lahko kupaš tudi vseh 5 dvojčkov v Bogo Bundle, pa dobi zraven še eno krasno darilce, ki nam ga do tega daje. Ampak vseeno, da se posvetimo tema dvema krasnima, res kar malo dekadentnima eteričnima oljema. Namreč, ko kupiš havajsko sandalovino, brezplačno in avtomatsko, poleg strani do tere dobiš brezplačno geranium oziroma pelargonijo. Havajska sandalovina, vem, da se sprašujete oziroma me veliko krat vprašate, kakšna je razlika med njo pa med tisto klasično indijsko. Pripravila sem ti tudi več v grafikah, zato da se v tem videu posvetimo mogoče tistim malo bolj bombončkom. Skratka, havajska sandalovina ti bo zelo všeč že po sami aromi, ker je sandalovina, ki mogoče malo bolj tudi na cvetno aromo potegne, tako da ni nenavadno, da se havajska sandalovina nahaja v mešanici za čustva konzol, ker nudi res tako čustveno podporo, tako da jo lahko izrabljaš v meditaciji, jogi, za globoko sproščanje in jasnost misli. Ni nenavadno, da se nahaja v mešanici Whisper, ker je res noro dobra v parfumski osnovi spodnjih not, tako da če rabeš kaj receptov, imam tudi enega fajnega na zalogi, ti ga lahko podelim. Nisem ga v grafikah, stop and reflect, to se pravi, ustavi se in odbi naredi eno tako oceno stanja, zato da greš lažje naprej. Ni nenavadno, da se havajska sandalovija nahaja tudi v mešanici Salubel, to se pravi, je res krasna za lepotičenje, za naravni anti-aging efekt, to se pravi, kjerkoli imamo občutek, da imamo temnejši ton kože, ustvarja to enovitost tona, zredno uporabo. Lahko si pripraviš z njo serum. Jaz sem ti kar nekaj stvari, receptov, tudi če not podelila. Na drugi strani je v mešanici Serenity, tako da te res lahko zelo, zelo dobro podpre za bolj krepak in bolj umirjen spanec. Odlična je tudi, mislim se ve, ker je v mešanici Verage, tudi za res tisto, kar smo že prej omenili, za en tak res krasen naravni pristop naravne, sijoče, mladostne kože in še za veliko drugih stvari. Kot zanimivost naj ti zaupam, da je odlično tudi pri moških, moškim je von tudi zelo všeč ali pa na ženske, na moških ta aroma tudi zelo, zelo privlači v tem parfumskem smislu, tako da ni nekaj, ki je samo za ženske, v tem parfumskem smislu, ampak moškim res ustvarja eno tako zdravo, intimno slo, tako da odlična tudi za zdrav nivo testosterona in še tako naprej, tako da to je recimo nekaj takšnega, kar mislim, da nisem noter zapisala. Podpira tudi zdravo odzivnost dihal, kot zanimivost, predvsem, če frankincense ponovadi uporabljaš, pa ti zmanjka ga za zdravje glasilk ali pa za dober glas, lahko izrabiš sandalovino v ta namen, lahko je tudi kanček dodaš v dejansko v napitek, pred spanjem. Imam tudi nekje prav za ene knjige, ti lahko tudi podelim recept za resuno surovo pralineje čokoladico, ki tudi vsebuje med drugim ob vrtnici havajsko sandalovino. Pa potem prav gledam, če sem še kaj pozabila, tašenga seveda jo lahko izrabaš ja tudi v kopeli, za masažo, skratka, praktično jaz povsodajem tudi celo mešanici Motivate, ki je moj spremljevalec v difuzorju v avtu, velikrat kar dodam zraven že kar v flaško original, še malo sandalovine, ki dobijem tak res prestižen von, pa dejansko res podbuja tudi jasne misli. Tako da, če imaš izzive ali pa težave na področju živčevja, tudi če imate koga starejšega, ki se s tem sooča, ali pa otročka, ali pa pač pri sebi, lahko to tudi izrabiš za zdravo odzivnost živčnega sistema na zatilju, lahko rečeno masiraš ali pa kar vzdolž hrbtenjače in na podplatke. Tako, jaz mislim, da sem skoraj vse že vam zaupala v sandalovini, razen da ima še eno skupno res krasno lastnost oziroma ima takr precej tako podobnih področji uporabe tudi pri garani, da je odlična havajska sandalovina tudi pri zdravem izgledu in sijočem izgledu las, tako da jo lahko dodaš v masko, če rabiš 300 vse te dodatne receptke, pač mi zapiši in če ne najdeš v grafikah. Pelargonija oziroma geranija je kot vse cvetnice, ko jo najprej povonjaš, zelo intenzivna in res dobiš njeno tisto pravo, rečmo ena na ena, aromo, ko jo poznamo iz cvetnica, pelargonije poznamo res tudi v slovenskem prostoru,
Jo dobiš, ko jo zrečiš. Tako da v solni kopeli ali pa v losjonu za telo, za res tak pomlevalen del izgleda kože, ali pa v masaži, mogoče celo v aromatičnem oblačenju, če te kaj več zanima, te mi tudi napiši, pa ti objavim en čudovit prispevek, ki sem ga naredila na to temo. V glavnem, pelargonija oziroma geranija. V prvi vrsti, ko smo mi leta 2014 začeli uporabljati eterična olja, smo imele večinoma vse res čist najmlajše in velikih je bilo takih, ki so imele res težko težavo na področju kože, našega največjega organa. In takrat smo bile tako, aha, geranija, to je za zdrav izgled kože, malih in velikih, sploh malih, takrat je bil res naš največji fokus in smo uporabljali to naravno različico namesto kakšnih res bolj agresivnih pristopov, ki so sicer pozdravili, ampak na dolgi rok niso jih dobro na kožo vplivali, ne? So bili kot začasna rešitev, no veliko boljša bila pa ta v kombinaciji s čajevcem, sivko ali pa laškim smiljem in pa geranjo. Tudi že, če uporabljaš recimo sivko, čajevec, frankincense, dodaj še geranjo. To je tako kot recimo podobno kot rimska kamilica na tem področju, ti povem stvari, neverjetno dobro vplivajo. Druga stvar, tako iz glave, zdaj govorim recept, ki ga nisem dala not, se ga pa spomnim, ko sem imela res močne težave v predelu grla in res se je čutila tukaj, da sem bila čist, v bistvu nenavadno zatečena. Kombinacija iz knjige Modern Essentials je bila skupaj z ingverjem, ginger, pa origanom, rečeno in seveda še geranija. Na ta predel noro dobro pomagali. Sploh tiska se ti grlo v 2 urah, mislim, noro ustvar veliko težavo, ko veš, oh my god, tole bo pa nekaj bolj resnega, kjer se bom pa res mogel ustaviti, odležati in tudi to se mi zdi res ena taka naravno urodje in pripomoček, ker res v tej kombinaciji najboljši. Zdaj pa, da grem vseeno zapiske pogledati. To sem zdaj čisto iz glave, ker vem, da tega ni na samih grafikah. Odlična je za parfume zopet, imam kar nekaj na lagarju, tako da ti lahko zapišem. Odlična je za serum ti delim v grafiki. Obrazni serum, ki je res tudi omamno dišeč, tako da imaš 2 muhi na en mah in si čist blažena. Potem za zdravje dojk si lahko pripravim še eno mešanico, sem ti naredila, ki jo lahko uporabljaš čez vse leto parkrat, tukrat, ko ti pač paše, ali pa pač narediš 30-dnevni izziv, kot smo ga mi. Podpre se skupaj še z DDR soft gel kapsulami za zdravo odzivnost celic, tako da pač skrbimo vsaj enkrat na leto za to v en mesec. Potem za zdravo odzivnost hormonov, tako da ni nenavadno, da se geranija nahaja tudi v kleri, kalm mešanici za ženske težave v vseh obdobjih ženske, v vseh časih, dnevih, meseca, ne glede na to, kdaj imaš težave, ne samo menstrualne. Potem ni nenavadno, da se nahaja v endokrin mešanici, ker res noro podpira zdravje urinarnega trakta, zdravje jeter in zdravje prebavil, tako da ga lahko izrabljaš tudi pri najmlajših, ko imajo težave z recimo res v predelu trebuščka rečeno. Potem čustveno res prinaša, je v bistvu pomen čiste ljubezni in tudi za zdravje sklepov, recimo moja mama ima težave v predelu rame, pač ko uporablja diblu kremo, lahko se skupaj ojačaš, če dodaš še geranjo ali pa morda celo geranjo, velikrat tudi te cvetnice res krasno podprejo in geranja recimo ena najmočnejših med cvetnicami, je tudi veliko krat ti rečemo kot ena druga ali pa cenejša varianta učinkov same vrtnice, von aroma je sicer čisto druga, ampak toliko da veš, nahaja se čisto v vseh doTERRA kolekcijah za njegov obraza. To se pravi v HD Clear, Verage in Essential Skincare, tako da pač to ti res noro veliko pove o njej. In tudi jaz sem pripravila, zdaj to malo povežem tako kot sandalovino, kot na drugi strani geranjo. Je ful lepo, ker v bistvu sandalovina res zajema oziroma pokriva področje zemlje, če gremo še na osnovne elemente in lahko sandalovino v energetsko podporo uporabljaš recimo za usklajenost s čudeži univerzuma, to je lahko to tvoja mantra, lahko je to tudi tvoja enostavno pač afirmacija in na drugi strani geranija res lepo pade v podporo elementa vode, tako da lahko uporabljaš tudi poleg za en tak ekvilibri, afirmacijo, da se odpiraš, odpiram se za prejemanje in tudi dajanje ljubezni. Tako da res krasen dvojček, tako kar res vse spektre, kot si lahko videla, pač pokrije.
Veliko tega še imam, celo če te zanima bolj zodiakalna podpora, se Havajska sandolovina nahaja, če želiš, v mešanici za podporo dvojčkov in podnarjev, in na drugi strani Geranija se nahaja za podporo samega škorpiona in tehnice. Pa še veliko stalega. No. Vem, da tudi mogoče, če te zanima za kristale, še za konec, mogoče ti zaupam, da lahko usklajuješ delovanje in učinke havajske sandalovine s peridotom in na drugi strani geranijo z morganitom. Tako da tudi, ja, kristali so nekaj, s čimer se res krasno vse skupaj ujema. V tem bi lahko tudi govorila, ne, da recimo kristali res z energetskega vidika potem res vplivajo na fizično, medtem ko eterično olje, pa iz fizičnega potem na energetsko čustveni nivo. Ne? Tako da se v bistvu z ene in druge strani ravno s tem in zaradi tega tudi tako lepo uskladijo. Tako da vzemi si res priložnost, res najbolj verjetno prijetno dišečega dvojčka posamečnih eteričnih olj, dobro, bolj je tukaj le še pis pačira, ne? Tako da tle bi bilo lahko še debatirali. Upam, da ti je ta učilnica všeč. Vesela bom vseh tvojih izkušenj, bodi si s havajsko sandalovino, receptov, izkušenj in na drugi strani z geranjo, zato ker to je rečos, ko si delimo izkušnje, 10 let je že tega mojih, vaših in vseh naših, tako da bomo vsi hvaležni, da si mal zaokrožimo te super ideje, ker sigurno sem še veliko stvari pozabila, ampak bom čist predolga, če nadaljujem, ker o teh dveh oljih bi res lahko govorila do jutri. Skratka, čudovit dan ti želim, izkoristi Bogo ponudbo, izkoristi učilnice, tudi če ostale te čakajo in se vidimo. Čau!